Živja družba, spet sem jaz. Današnja tema bo pa pomoč. In sicer se bo nanašala tema na pomoč nam, pač slepim in slabovidnim, strani družinskih članov oziroma oseb, s katerimi živite. Jaz si predstavljam in pravim zato, da si predstavljam, ker pač te situacije nisem živela, da če se nekdo rodi pač s tako zdravstveno situacijo, da dojenček in pač majčken otroček potrebuje točno enako pomoč kot pač katerikoli dojenček ali pa majhen otrok. In si predstavljam, da potem še določene dodatne zadeve zaradi tega, da se lahko otrok osamosvoji in da lahko samostojno opravlja določene zadeve, ne vem, čist kot na primer osebna higiena, da si lahko mogoče kaj za jest pripravi, da se lahko sam obleče, da se lahko sam igra in tako naprej. In si predstavljam, da je pač za te ljudi, če se potrudijo, da ko so odrasli, so lahko zelo, zelo neodvisni in praktično vse počnejo sami. Majčkeno drugačna je pa situacija, če človek zgubi vid tekom življenja. Ker pač od majhnega se naučimo početi različne stvari, se pravim, od osebne higiene, od skrbeti za stanovanje, za gospodinjstvo, za kuho, pač skrbeti za perilo in tako naprej, iti ven, plačati račune, pač vse te zadeve se naučimo upravljati za uporabo vida in vid praktično nam pomaga v zelo velikem procentu. In potem, če v danem trenutku izgubi človek vid, smo kar v dveh zelo, zelo zahtevnih procesih. Jasno, da to ni nek moment izjemnega veselja, ko se kaj takega zgodi, tako da običajno, kot sem že v enem prejšnjih videov omenjala, običajno jaz zaenkrat še ne poznam problema, ki ne bi šel skozi to fazo, gre človek skozi depresijo, kjer se pač soočaš z eno velikansko izgubo. Poleg tega si pa istočasno še hočeš nočeš še v enem procesu in sicer se počutiš, kot da bi ti nekdo vzel življenje. Življenje, ne mislim, da bi te ubil, ampak pač enostavno ne moreš več ničesar početi. Ne moreš gledati televizije, ne moreš iti ven, kadar bi ti hotel, kamor bi ti hotel, ne moreš kuhati, ne moreš brati knjige, ne moreš uporabljati računalnika, ne moreš iti ven teč, ne moreš se iti s kolesom voziti, ne moreš se usesti v avto in se peljati. Pač na ta način, imaš sta dve zelo, zelo težki zadevi. In v tem momentu je pomoč pač družinskih članov oziroma ljudi, ki nas obkrožajo, po mojih izkušnjah je več kot dobrodošla, ker takrat ima človek sam s sabo toliko dela, da se mi zdi, da enostavno nismo sposobni, nismo še pripravljeni se pač učiti stvari početi drugače, tako kot se jih lahko počne glede na našo zdravstveno situacijo. In takrat je res je vse dobrodošlo, recimo od tega, da ti nekdo ponudi kozarec vode, da ti postrežejo s hrano. Jaz te točke sicer nisem nikoli dosegla, ampak mogoče tudi, da ti pomagajo, da se oblečeš, da te spremijo do stranišča. Vsa ta pomoč je zelo, zelo dobrodošla. Ampak potem naj bi pa se mi skopali iz te situacije in potem naj bi bili v določenem trenutku pa pripravljeni se učiti stvari početi na drugačen način. Ko dosežemo to točko, je treba biti pripravljen na nešteto nesreč, ker pač to je naš nov način življenja. Tudi po letih in letih in letih vaje se nesreče dogajajo. Naprimer, če hočeš prijeti kozarec vode, prej odpreš oči, vidiš, kje je kozarec in ga primeš in brez problema pač spiješ vodo. Ko pa ti ne vidiš več, začneš iskati kozarec vode po mizi in se ga lahko večkrat poliješ. Jaz sem ga že večkrat polila in vem, da ga še večkrat bom in se pač ne obremenjujem s tem, ker vem, da je pač to moj način življenja, da je moj način učenja. In veliko raje, kot da bi vsakič, kadar bi želela spiti kozarec vode, da nekoga prosim za to, rajš pač riskiram, da se mi zgodi nesreča in poskušam. In na ta način se da naučiti veliko stvari. Od kuhanja, od pospravljanja, vse se da naučiti, seveda je pa treba računati za veliko nesrečami. Zdi se mi, ne se jezite, če slučajno mislite drugače,
Ampak jaz mislim, da je mogoče za ženske majčkano lažje, da so bolj samostojne, da je lažje jih potisniti v to situacijo. Imam namreč enega prijatelja, ki je poročen, njegova žena ga ima neskončno rada in mu ustreže z vsem. Mu prinese pijačo, mu prinese hrano, jasno, da ona vse gospodinjske stvari opravi, povsod ga spremlja. Tako da on v bistvu njegovo življenje je sestavljeno iz tega, da no, stušira se sam, pa to za osebno higieno sam poskrbi, potem pa zjutraj malo telovat, malo gre na to sobno kolo. Potem pa praktično on gleda pač šport po televiziji, posluša radio, včasih no, pa se združi z družino, ampak to pomeni pač, da sedi in se pogovarja z njimi in včasih potujejo. In to je pač več ali manj vse, kar on počne v življenju. Tako da v tem primeru se mi zdi, da ta pomoč žene, ki je sigurno dobronamerna in je zelo ljubeča, ampak je po drugi strani mogoče pa bergla. In tega mojega prijatelja ne motivira, da bi on sam se začel učiti početi različne stvari. In mogoče je tudi prisoten, ne vem, ker nisem nikoli govorila z njim na to temo, mogoče je tudi prisoten strah pred kakršnokoli nesrečo ali pa sram ali pa pač karkoli na to temo. Skratka, on se mi zdi, da je nekako obtičal v tej situaciji. No, po drugi strani imam pa dve znanki, ki sta pa mami in sta tudi tekom življenja izgubili vid. In sta bili enostavno prisiljeni se naučiti stvari početi na drugačen način, ker sta bili mami in otroci so bili majhni. In enostavno, hočeš, nočeš, sta se morali naučiti kuhati, pospravljati, pometati po tleh, pomivati po tleh, čistiti kopalnico in stranišče. Vse sta se morali naučiti same. In ena je še celo samska mamica, tako da enostavno nista imele izbire. In sta morali zelo, zelo hitro iti iz cone udobja in se začeti učiti različne stvari. Predstavljam si, da je bil verjetno neznanski pritisk, strah, mogoče celo groza, sram, ne vem, zaradi pač vseh nesreč, ki se ti dogajajo ob tem, ker mi ženske smo ponavadi navajene veliko stvari opraviti v kratkem času in to odlično. In kar naenkrat pač predstavljajte si, no, če si zaprete oči. Če zaprete oči, pa si predstavljajte, kako bi preživeli en dan doma, s tem, da morate skuhati, pomiti, dvakrat recimo skuhate na dan, pomijete posodo, operete perilo, ne vem, pometete recimo, samo to, z zaprtimi očmi, ne, se mi zdi, da je kar hudo breme in hud pritisk, ampak enostavno, če te nekdo potisne do roba, pa če treba poleteti, ni druge možnosti. In oni dve sta pa bolj neodvisni in bolj samostojni pač zaradi situacije, katere sta živeli. No, potem se mi zdi tudi zelo pomembno, da če ste slepi in slabovidni, da če je le mogoče, da si najdete službo. Mislim, da se da kar v velikih poklicih delati, tudi z našo invalidnostjo. Taksisti recimo, pa kakšni kirurgi, kakšne ta ali pa kakšni lekarnarji, to se mi zdi, da to ne bi bilo za nas, ampak je pa kar veliko poklicev, ki jih lahko opravljamo, čeprav imamo pač to izgubo vida. Tako da bi bilo, ne vem, se mi zdi, da je zelo fino, če imamo možnost iti v službo, ker se počutimo, jaz bi rekla, izpolnjene. Počnemo nekaj produktivnega in še na koncu nas potem plačajo, a ni to fino imeti svoj denarček, in imeti izpolnjen dan, se srečati z drugimi ljudmi, no potem nam pa še preostanek dneva ostane, za katere pa upam, da jih pa zapolnjujete s kakšnimi konjički. Recimo tudi na tem področju je veliko neomejenih možnosti, kaj vse lahko počnemo. Recimo jaz imam eno prijateljico, ki dela nakit iz teh majhnih bunkic in perlic. Ne vem, kako to ona počne, ampak ona izjemno uživa v tem in dela verižice, dela zapestnice in res uživa v tem. Prebrala sem nekje, da celo vezejo slepi in slabovidni, no to si ne predstavljam in čisto verjamem, da pač to počnejo, ampak ne vem, kako to počnejo. Lahko pojete, lahko plešete, lahko pečete pecivo, lahko igrate inštrument. Ne vem, lahko berete knjige v brajici, lahko gledate filme. Možnosti je skoraj, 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 da neomejeno. Športi so tudi recimo mogoči.
In se mi zdi, da je zelo pomembno, da si zapolnimo življenje prav tako kot pač videči ljudje. Ker to, pač dejstvo, da ne vidimo, ne sme biti razlog, da tukaj čepimo in ždimo in čakamo, kdaj bo pač napočil naš trenutek, ampak se mi zdi, da se je treba pač lotiti stvari pozitivno, optimistično in se naučiti pač početi stvari, ki smo jih počeli prej na nov način ali pa odkrivati kakšne druge interese in talente. No, če se vam je zdel moj video zanimiv, oziroma če vam je bil všeč, lahko všečkate spodaj. Seveda lahko brez problema delite moj video s komerkoli menite, da bi ga zanimalo. Jaz vas pa tudi vabim, da spodaj komentirate, kakšna se vam je zdela tema, če bi želeli slišati kaj drugega na isto temo ali pa kakršnokoli drugačno temo. Če želite videti še več videov o slepih in slabovidnih, se naročite na kanal in kamor naložimo vsak četrtek nov video. Se vidimo tukaj prihodnji četrtek. Adijo!